dobrodošli v knjižnici Brežice, kjer vas po poletnem oddihu nagovarjamo z novim naborom pridobitvenih dejavnosti. Za vas jih pripravljamo tudi v sodelovanju z založbo Primos in njihovo predstavnico Mirjeno Stanič. V naslednjih mesecih bomo tako skupaj spoznali Zmajevo deklico, pravljico za vse starosti in knjigo z močnim autobiografskim pečatom, pet najpogostejših obžalovanj pred smrtjo ali kako so mi umirajoči spremenili življenje. Danes pa je in bo v spredju knjižna uspešnica z naslovom Izurite se božansko bojevnico, avtorica knjige pa pravi, da biti boginja pomeni visoko ceniti sebe. To je odnos samospoštovanja in ljubezni do sebe. Božanski bojevnik pa je vsak, ki se lagodno počuti tako v svoji moči kot v ranljivosti. Potem torej in desetih močnih, a preprostih lekcijah na prihodnji uri spregovori Mirjeno. Izvolite. Hvala lepa. Živjo. Jaz sem zelo vesela, da se vidimo po dolgem finem poletju. Upam, da ste pa preživeli lepo, da ste si nabrali moči za drug del leta, ki je precej dinamičen, vsaj za nas, kar delamo s knjigami. Kakorkoli druženje pred poletjem smo zaključili s predstavitvijo Don Gerlisa, mojega resnično ljubega avtorja. Takrat smo se pogovarjali o knjigi Štiri dogovori in danes v bistvu nadaljujemo nekako tudi v težko zgodbo s knjigo Izurite se božansko bojevnico, avtorice Hea Terašemare, ki je pravzaprav bila zelo dolga leta tudi njegova učenka. In se to tako vezava. In to je to, da Don Miguel Ruiz je v bistvu še s to knjigo Sedmi osnovni in Štirimi dogovori kar precej nekaj podlage dal iz izhodišča za to odkono, pod katero se podajamo, zato da imamo življenje bolj kakovostno, bi kar obnovila spomin na te štiri dogovore, iz katerih v bistvu izhaja tudi Hea Terašemare, ko gre za pot božanske bojevnice, ker je v spredju pač ta ženska energija. Ok, pri prvem dogovoru, ki je vodil razgradnjo besedo, ki je Ruiz predvsem mislil na to, da vse, kar govorimo, da se zavedamo, da naše besede imajo zelo bolj pomoč in da s temi besedami, ki jih namenjamo drugim, v končni fazi tudi sebi, lahko damo podporo, ljubezen, ne, smo prisotni, pač kakorkoli preživljamo oseba. Ne. Lahko pa nekoga vnučimo na negativna načina in ga v bistvu še bolj zatremo in še bolj definiramo znotraj njegovih prepričanj, ki jih že tako v bistvu tako zelo omejeno definirajo. Tako da pri prezgranjosti gre predvsem se to, da vse, kar govorimo, govorimo v imenu tiste resnice, ki je povezana in izhaja predvsem iz ljubezni, ne pa iz strahu. Tu, če imamo, ne vem, kaj še pomislite, ali pa nismo prepričani, se zavedamo tega in poskušamo v bistvu narediti to transformacijo tudi skozi besede, ki jih izgovarjamo, ker to je v bistvu pot, ki traja, ki se ne zgodi čez noč in ni ravno vaditi v bistvu ta nov način komuniciranja in pogovarjanja z ljudmi, da pride ta svetloba iz naših besed. Ničesar ne jemlje osebno, je v bistvu dogovor, ki priča o tem, da če jemljamo stvari osebno, pomeni, da postavljamo sebe v center planeta, v center vesolja in da izhajamo iz tega, da vse, kar se dogaja okrog nas, vse, kar drugi počnejo, govorijo, ima vezo izključno z nami. In v bistvu to je predstavitev tega, kaj pomeni biti egoističen. Torej, v nasprotju s tistem, kar rečejo, ja, da se gledam na prvo mesto, zato ker se vidim in ceni, pa pa to je, ja, to je egoizem. Ne, to ni egoizem, to je ljubezen, če pa se jemljamo osebno, pol gre za egoizem. Potem naslednji dogovor, vse reda od sebe, oziroma to je zadnje, kot mi zdaj napršal, in v bistvu govori o naši moči. In naša moč, ne, če se podajamo stvari, ki nam predstavljajo strast, v katerih se veselimo, izražamo svoje zaspane potencijale, in to čudovita stvar. In je prav, da se temu predajamo, torej najprej, da ozavestimo, katere so te stvari, ampak istočasno se bomo moramo zavedati, da naša moč ni vedno enaka. Naša moč, zjutraj, ko se zbudimo, je veliko bolj prisotna, ko smo regenerirani, spočiti, ko se odpravljamo v kakšno delovanje, takrat lahko več stvorimo in več damo od sebe, kot zvečer, ko smo že zmatrani.
To pomeni tudi v bistvu med stik s sabo, da ne gremo čez sebe, v smislu, da se izčrpavamo in da počnemo stvari zaradi tega, ker mislimo, da jih moramo početi. V bistvu na ta način dejansko škodujemo sebi, svojo notranje bitje, tudi svojo telesu v končni fazi. In potem, kjer smo še, nečesa ne domnevaj. Ta je pa tudi v bistvu zelo tak praktičen in govori o tem, da ljudje zelo pogostokrat poznamemo projekcijo drugih ljudi, ko nam govorijo o kakšnih drugih stvarih, kako so jih oni doživeli, in zgodbe so ponovadi vedno take, da vem, da jih obsojamo. In če poznamo mi to projekcijo, potem v bistvu projeciramo na to vse, v bistvu sebe obtožimo, ne damo si priložnosti, da neko stvar ali neko sebo doživimo na čisto svoje autentična načina. To je to, no, to so zdaj te štiri osnovni dogovori in to je dejansko podlaga za to, kar se bomo stali naprej pogovarjali. Torej, Hea Terasha Mara začne zgodbo s tistem, na to točko bi potem mogla prijeti vse ženske. Celovite ste, močne ste, božanski ste, smo. Zdaj, grem, če vas vprašam, kaj čute, ko slišite besede? A se čute povezano s temi besedami? A to odraža vašo resnico? Ali imate neki, jaz to je fino, neki manjka, da bi čist. Jaz resnično, kako bi rekla, vidim mi čist blizu, da dosegam, kako misliš je čist sam, še veliko plastik iz njih, da so v končni fazi, ta polpočanski pojemnic v končni fazi traja celo življenje. Zaradi tega, ker vedno so nove situacije, nove izzivi, kako smo se prej pogovarjali, ko se nam ofini, ko smo, ok, ker nam se lepo gre v življenju, se niti toliko ne ukvarjamo s tem, kaj se ima na nas in kako v bistvu to vpliva potem na naše razmišljanje in delovanje. Ampak če gremo zdaj opredeliti v bistvu, kaj je sploh bojeniška energija. Bojeniška energija ne pomeni, da bom je zdaj potegnila meč in bom se bojevala z nekom in se pač probala zdobiti nekih zunanjih sovražnikov. Bojeniška energija, ki se predvsem v kontekstu izročil uporablja, priča o tem, o osebi, o ženski, če govorimo zdaj o bojevnicah, ki imajo ta pogum, da se soočajo s svojimi lastnimi omejitvami, s svojimi lastnimi izzivi, zato da živijo bolj kvalitetno, bolj radostno, bolj igrivo, ker to je smisel v bistvu vsega. Vse, kar počnemo, da nam daje tist power, da gremo še naprej raziskovati. Tako da bojevniška energija je v bistvu torej nekdo energija, ki jo premoramo zato, da stopimo na to pot, da sebe dvigujemo. Kakšna energija je pa zdaj v nas prisotna? Lahko zelo hitro prepoznamo, če se spomnimo, kakšne zgodbe mi pripovedujemo drugim o sebi. Ali so te zgodbe, ki jih mi pripovedujemo in komuniciramo z drugimi ljudmi, ali so nam odgovorujoče, ali so take slabe, skrbo narkovanje, ker v bistvu to dodajanje nekih predznakov in ni najbolj, ampak mora drugače opredeliti. In avtorica v knjigi navede en tak primer, ki mi je zelo domač, ko pove, da je dolgo časa razlagala zgodbo v svojem otroštvu na način, da je govorila, da je ona bila v bistvu temela grozno otroštvo, zato ker je to živela starši, ki so se kar naprej selili, da nikjer ni mogla navezati nekih dolgoročnih stikov, ni se počutila varno, skozi je bila v nekaj drugim okolju, skozi se mogla prilagati, kako je bilo njegov to, ker ni imela tega nekega občutka varnosti in doma in pripadnosti. In potem, ko se je to zavedala, potem je ugotovila, aha, zakaj pa jaz to pripoveduje na tak način? Zakaj jaz definiram sebe skozi to otroštvo, ki me je zaznamovalo, ker v bistvu na nek način podzavestno iščem neko opravičilo, mogoče za neko početje, ki ga zdaj pač izvajam, pa nisem z njim zadovoljna. In potem je obrnila na to zgodbo in je začela zavesno razlagati tako, ki je imela ona super otroštvo. Da se je vpuk razdelila, da se poznavala različne ljudi, različne kulture, različne navade in tako, ki je to dalo eno res tako zelo močno podlago za to, da je lažje sprejemala, lažje razumela, lažje sprostovala za unija. Tako da tukaj recimo je tak primer, ki me je zelo v bistvu tako spomnila tudi na mojo zgodbo v končni fazi, da to sem prišla med vojno, in sem
Torej, že v teh zgodbah, ki govorimo, lahko v bistvu prepoznamo ta vzorec, kakšno energijo nosimo v sebi in kaj dajemo v bistvu drugim ljudem. A smo jim luč, a smo jim kaj drugega. No, in sodobna zgodba o junaki in božanske bojevnice je pa ta, da torej, kljub svojim strahovom, ki jih imamo, ne, vstopamo iz cone obdobja, stopimo na to pot, ne, zato da se povežemo resnično s tistim neskončnim, s tistim božanskim, s tistim, kar je tudi svet del nas, tam smo prišli in to je naša edina prava resnica. In da se predvsem radostimo, veselimo in igramo v tem življenju, ne, da probamo iz vsakih stvari nekaj pozitivnega potegati, najti v bistvu neko podlago, ki nas bo še bolj dvigla na gor. Včasih, danes je sicer to mogoče bolj rekla težje, ampak je drugače, kot je bilo včasih, ne, nečenstvo, zdaj govorim. V biblijskih časih, na primer, so obstajale imenovane ogromne koče, brdeč šotor, kamor so se ženske v času menstrualnega cikla lahko zatekale, in potem ženska, ki je počnela v menstrualnem ciklusu, je lahko si vzela čas zase, se je oblegla in počivala. Druge ženske skupnosti so prevzemale njene naloge in so v bistvu nje podpirali in so jih pomagali, da je ona prebrodila ta čas pač v miru, ker dejansko je to zelo močan ciklus v ženskem življenju, ko ne gre samo za fizično čisto, ampak gre dejansko tudi za čiščenje vsega tega, kar se nam je vmesno vralo, pa še od tega, kar vežemo mi od zunaj, torej iz skupnosti, v kateri živimo in pač od družbena stroha. In kakorkoli ženske v tistih časih niso imeli nekakšne pravice in niso bile tako mogoče kot zdaj, so pa vseeno meni zelo subtilni ravni v bistvu vodile celo skupnost. In moški, čeprav so pri glavnem temelju tej skupnosti, so to izredno ceno izpoštovali in so na koncu čuvali to hišo, ker so ženske lahko te svoje obrede izvajale. Kaj se pa danes dogaja? Danes ženske nismo podpornice. Danes smo ženske predvsem zavisne, drugosumne, ena na drugo, danes smo ženske tekmovalke. Ne gledamo se kot sestre, ne, kar resnično smo, ampak pol se bojujemo ena proti drugim. Tako da obstajajo, pa sicer seveda obstajajo tudi manjše skupine, ne, ki upam, da se bo razširile, ki delujejo tudi v Sloveniji, ker v bistvu oživljajo te obrede na način, da povezujejo vse tiste ženske, ki so na različnih koncih Slovenije, pa mislijo, da so ene same, da ni nikjer nobenih takih, pa pol te skupnosti, tako kot je šotor, ki so zame pravo vodi, ali pa kak je še te drugine. Jaz sem Suzana, kaj greš? Ja. Ana Drvenšek je še v Sloveniji in se mi zdi, da je njihovo delo reč čudovito zaradi tega, ker tudi sama dosta pridem v stik s kakšno žensko, kar reče, mislim, mislim, pa da nobega takega ni na svetu. Ne? In koliko je še takih žensk, sam je njihov, v bistvu imajo ogromno tega za predebatirati, za predati, za vzeti, pa nimajo v bistvu ne čutijo, da bi se lahko skompromizali. Tako da se mi zdi, da je to izredno pozitivna stvar, ki pa pač časoma prinesla neke spremembe tudi na nivoju kolektivnega. Ok. Zdaj, kako poteka ta pot božanske bojevnice, je avtorica predstavila skozi 10 torej, močnih lekcij. In prva lekcija je zavežite se same sebi. In kaj vemo o zavezanosti oziroma čemu se zavezujemo? V današnjem času, seveda ne v današnjem, splošno ženske vedno sidramo svojo moč oziroma se zavezujemo k nečem, kar je zunaj nas. Rečemo, da je to danes, lahko je pa seveda tukaj drugega, da smo zavezane k otrokom, smo zavezane k možu, smo zavezane k hiši, ne vem, gospodinjskim opravilom in tako naprej. In to je v bistvu ok, da, ne, da zdržujemo in da držimo to skupaj, ne? Ampak gre za to, da nismo zavezane sebi, zavezane smo rečem, kar je zunaj nas. In glede na to, da je življenje en sam tok, eno samo spreminjanje, vsakič, ko sidramo svojo moč ali pa ta lažja občutek varnosti na nekaj, kar je zunaj nas, bomo preda se je ostalo brez tega, zaradi tega, ker vse, kar je prisotno v življenju, je podloženo spremembam. Tako da ne moramo biti na dolgi rok zavezani na čemu, kar je zunaj nas, kar se bo spremenilo in bomo ostali brez svojega vira. Zato, ne, pač malo prevetrimo te svoje
da nismo zavezani k sebi, ampak da se sidramo na nekoga zunaj nas, to pomeni, da je čas, da začnemo sproščati z novo močjo. In kako zdaj začeti, kaj se to pomeni, kaj to zdaj pomeni zavezati se k sebi? Ne? V bistvu morate to raziskati, ne? Na kakšen način prijeti v stik s sabo, ker je vsak, ni nekega recepta, ki bi vsak ponudil. Knjiga, to, kar jaz govorim, govorim tudi sebe, skozi knjigo, skozi svojo zgodbo, vi boste pa tudi svojo pot našli. Ampak zelo koristno vsem tem je to, da si najdemo vzorice. Pa ne mislim take vzorice, ki imajo super postavo, pa imajo ogromno denarja, pa se vozijo z nekakšnimi hudimi avti in živijo v nekakšnih hišah. Govorim, da o vzornicah, ki jih občutujemo zaradi njihovih lastnosti, ki jih imajo. Zaradi tega, ker njihove lastnosti in to, ker one si dajo svojo moč, v bistvu je tisto, kar se mi želimo razviti pri sebi, ker to jih je pripeljalo do ene točke, da želijo, da svetijo in da so lahko naše vzornice. Torej, ali se to je zdaj tisto, ne? Ko vidiš enkrat eno tako žensko, ne? Je lahko to mojo, ne? Je pač izraz bogosumja. Če se zavedamo tega, ne dajmo to večkrat analizirati in se poglobiti, s kje to zdaj izhaja, odkud je to. Ne? Zakaj ne bi obrnili to zgodbo in raje najbolj za vzornico, da bi pač na nek način na začetku posnemali določene korake in gradili svojo vlastno avtentičnost. Tako da to je dober začetek. Torej, viri prve lekcije. Tisto, čemu se zavežete zase nezavedno in da je precej več kot zavednega v nas, obvladuje naše dejanje, da določa kakovost in živahnost vašega življenja. Življenje je celota. Kot obstaja svetloba, obstaja tudi tema. In obe sta dobri, zato ker če ne bi bilo teme, svetloba ne bi vedela, da je svetla. In če ne bi bilo svetlobe tema, ne bi vedela, da je tema. Skratka, združevanje teh polarnosti v bistvu pomeni celoto. In tako tudi mi, da radimo biti pojevnica v smislu, ne vem, popolna ženska brez napak, brez šibkih točk ali pa ne vem, smo kre za to, da smo iskrene in da se priznamo in da noč ne hudega, da sprejmemo ta del sebe in da ne skrivamo in ne tlačimo pred sabo, niti pred drugim. To pomeni sprejeti tudi tiste dele, ki nam niso všeč. Točno niso všeč, ampak tako je, to je moje in najdotlara, ima svojo funkcijo. Moč je stavi z razsvetom brez pokojno dovezati do sebe in iz utelešnje rade ste veri u vaše raste darove. Torej, itak, ne, vedno lahko izhajamo iz vseh osnovnih energij, iz ljubezni pa iz strahu. In najbolj povod za vsakršno naše dejanje, razmišljanje, pogovarjanje, vedno ljubezen. To je naše sidro, ljubezen in svetloba. To je edino, kar je stalno in je prisotno in rešno. Ko ostavite tisto, kar ste želite, da bi bile, vrhunične realizacije svojo moč, da ste želeče, magnetno privlačene in ustvarjalne to, kar v resnici ste. Iščemo sebe, iščemo svojo avtentičnost, da v njej lahko zaželimo. Druga lekcija, ostavite se življenjem, se začne s stavkom, to ni pošteno. Verjetno se spomnite, ali pa ste slišali koga, kar govori, kakorkoli se zgodi, to ni pošteno, to ni fair, to je krivično do mene ali do onega in potem se kar ta neka naša sluhica zgodi, ki govorila, kako rekla vsem, pa tudi nam, lej, to pa ni bilo fair, to pa res ni pošteno in nekaj. Zdaj, če mi verjamemo temu, pri naši sluhici, ki nas uči tega, potem bomo v bistvu celo življenje iskali izgovore za to, da pač ne zaživimo nekaj, kar to zdaj še nismo. Zaradi tega, ker bomo že naprej projicirali, da se bo zihar nekaj zgodilo, kar ni poštenega, da ga bož da sploh. Skratka, gre za en izgovor, istočasno gre pa z eno zelo hudo in veliko breme, ki ga nosimo celo življenje, zaradi tega, ker pač je breme, to je vedno breme, še prav se nam ne zdi, zaradi tega, ker smo ga navajeni, ampak v resnici je breme. In še se zdaj usklajujejo božanske bojevnice. Božanske bojevnice se lahko usklajujejo torej, s temi svojimi biti, ki živijo znotraj nas, ki so produkte naših prepričanj, ki nas zagotovo umirajo, ker gre za to, da ne glede na to, kakšno prepričanje imamo in kako nas to prepričanje v določenem momentu definira, je naša naloga, da se odvežemo od tega prepričanja. Tudi če lahko je v enem določenem obdobju naše življenje nekaj zelo koristnega za nas, ampak potem je čas, da ga
tudi na idejo o božanski bojevnici se moramo znati tudi povedati. Ne? In se dovoliti biti šipke, biti, ne vem, jokove smera, da je kakšne kolja. Tudi to je v bistvu izraz ljubezni do sebe. Torej, lahko se identificiramo s sodnico, ta sodnica v nas je zelo huda in ima sodnika, ki nas bo tako kaznovala, kot bo naša sodnica nas kaznovala in nas bo kaznovala vsakič, ko se bomo spomnili neke napake, ki smo naredili, torej ne enkrat, ampak ogromno krat, ali smo ljudem žrtev, ki pač tudi nima nobene možnosti, da bi iz tega svojega trpljenja ostala, ampak v bistvu nasprotju išče druge žrtve, da se bo lahko o tem trpljenju še bolj pogovarjali, da se bo to še bolj okrepilo in da bo to pač potrjevalo na resnico, ki jo pač govori. Zelo pomaga tudi v celi te zgodbi tudi razumevanje cikličnega ali pa linearnega življenja. Linearno življenje v bistvu je življenje, ki nas je naše vsakdanje življenje, zjutraj se zbudimo, spijemo kavico, pijemo zajtrk, peljemo otroke v šolo, gremo v službo, gremo nazaj, poberemo otroke, skupamo kosilo, ne vem, kaj še zdravljamo. To se pravi, to je isto, kar se dogaja v nekem zaporedju, ne, časovnem zaporedju. In če smo spet se sidramo v linearnem razumevanju časa, smo zelo obremenjeni s to vsakodnevnico in v bistvu ne vidimo noč manj iz tega. In lahko neka taka čisto brezvezna drama, ki se nam zgodi, recimo, ne vem, nek zapletje službe ali pač kjerkoli, nam lahko ogromno uljam prinese, zaradi tega, ker nismo sposobni videti več, nismo sposobni iti iz tega, ker mislimo, da je to vse, kar se dogaja v našem življenju. Zato je pomembno, da se bolj naravnavamo na ciklično življenje. Ker ciklično življenje v bistvu nam tudi narava demonstrira skozi letne čase, skozi vpliv lune, lunine mene, skozi vpliv lune na vplivu in oseko. Ne. To so ene stvari, ki se dogaja v določenih ciklih. Ne. In narava nam resnično kaže, kako je čas za razcvet, za prebujanje in daje čas potrebno počivanju in umiku. In v končni fazi, to, da smo mi del tega cikla in dokaz tega naš menstrualni cikl, ki se dogaja vsak mesec. Ne? In nas opomine, jaz sem danes prav doživela moment, ko se rekla, pa lepo, se to ni samo zato, da se prečistimo, ampak to je tudi zato, da nas spomnimo na to, da smo povezani z naravo in da tudi mi imamo svoje cikle in da to sigranje je pomembno. Zaradi tega, ker če se mi zavemo cikličnosti življenja, ne? Potem v bistvu vidimo širšo sliko, zakaj smo mi sploh tu, vidimo, razumemo, da kako pridejo obdobja, kadar smo na pavu, kadar lahko gore ponikamo in kdaj prije tisto obdobje, s katerim nič narobe, kar takrat rastemo, takrat se nekaj dogaja, takrat se nekaj procesira, ko se počutimo tako bolj ločeno od celote, ali pa si želimo biti v samoti, ali pa želimo neke stvari predelati. Ne? Tako da to obdobje ima svoj smisel in spet svojo funkcijo, kajti če iz tega obdobja iz tega cikla pridemo van prisotni in zavesti, ko zagotovo naša vibracija skočila gor in bomo potem v tistem svetljem obdobju nastopi videli še svetlejše in še lepše in še bolj vreče. Najlepši del tega je pa ustrajevanje z uresničevanjem. To pa moja filozofija. To pa pomeni pravzaprav to, da si ne ustvarjamo ciljev in ambicij iz uma. Res se zdaj še tudi zdravnica. In zdaj bom jaz, ne vem, šla delo v fakulteto, to ne vem, vse živo bom naredila za to, da bom zdravnica in potem bom dosegla ta cilj, bom ugotovila, da to v bistvu niti ni za me. No? Vse mi je bila všeč ta ideja, da sem zdravnica, zaradi tega, ker zdravniki super živijo, vse imajo veliko denarja in dobre hiše in so varni in tako naprej. Tudi pomagajo ljudem, tako da to je tudi neko dobro delo, ne? Ampak v resnici to ni zame. In zdaj, ko se ustrejim, zdaj kaj je kakšen cilj, ne možete kar tako, ne? Ja, v bistvu biti, ja, to je tvoja. Ustrejevanje z različenjem pomeni zajaviti življenjski flow. Zdaj vem, kako bi drugače to opisala, ampak prepoznati, vedno je inteligenca življenja pa obstoja samega mnogo večja od nas. Jaz zdaj pa rečem, življenje bolj pametno od mojih nekih ciljev, zdaj pa jaz nekaj, ne? Pa se pol pokaže, da to sploh ni prav dobro. Ne? Včasih se pokaže, da je to dobro, ampak ni pa to nekega, kako bi rekla, na dolgi rok zadovoljstva pa sreče. Ne? Če pa zaupam življenju, ki me je znamenjeno postavilo tukaj v
nek dogovor je bil, da sem jaz zdaj tukaj. Potem bo življenje pokazalo pot, po kateri se hoče izraziti skozi mene. Zato je zelo pomembno, da znamo prepoznati stvari, ki nam prihajajo v življenje in ko na življenje, zato kaj se že pogovarjal, ko te življenje kliče, da izstopaš iz svoje obdobje in radiš nekaj novega, nekaj drugačnega, in to je nek namen in naredi ta korak. Naredi to ta korak, pa potem boš videl, kaj ti bo to prineslo, kako te bo naprej bolilo. Tudi sem slišala, ne vem, mogoče tudi tukaj nekaj en citat, dokler ne nisem naredila prvega koraka, nisem vedela, da sploh zmorem. In to pomeni v bistvu, da naredimo vedno nekaj novega, da res se trudimo v bistvu ostajati v stiku s življenjem na način, da ko nas pokliče, izstopimo, naredimo, tudi če šitamo, če nas strah, če mislimo, da bomo ne zame izpadali, vem kaj, ampak je vredno. Vredno je zaradi tistega občutka in zaradi tistega, kar vam pride za tem, ko ste to naredili. To pa ne morate drugače vedeti, če ne probate. Torej, mogoče sem še komentirala, da ne glede na to, kaj se dogaja, vedno lahko izbiramo, kakšen bo naš odziv. In tudi, če nas nekdo prizadane, je v bistvu najboljše, da se dihati, predihati za telo, ne, pa ne odvratirati, zato tudi sebi govorim, kar včasih ne počne, včasih se počutam izvano, preznam in tukaj moram še vedeti, na sebi, ampak bistvo je v tem, ne, da se naučimo tudi kdaj nekosti, ne delovanja ali pa ne govorinja, ne, da raje predihamo stvar, pa potem skr govorimo spet iz zavesti, ne iz čustev. Tretja lekcija, očistite svoj nosilec. Avtorica se je zmislila ta konstrukt, vsebnica vedenja, ki mi je zelo všeč, zaradi tega, ker ta nosilec ali vsebnica vedenja je pravzaprav skupaj vse teh naših dosedanjih pripričanj in dogovorov, ki nas pač prej ali zdaj začnejo ovirati. In ko pogledamo vnotraj ta vsebnik, bomo hitro dojeli, kakšno pripričanje imamo, ker pač opazujemo, kako ravnamo v življenju. In zdaj mi hočemo preseči to, kar nas definira zdaj v tem trenutku. In v bistvu si zamislimo, da imamo, kar ta vsebnik zavedanja, da so lahko tudi naše telo, naš hram, v katerem biva naša duša. In se odločimo, da naš nosilec v našem telesu bomo zdaj dejali noter, jaz se tudi predstavljam tako, kot da bi bila en kelih. In ta kelih je zdaj noter najbolj svete stvari. Torej, sidanje z božansko energijo, ker to je tisto, kar je dejansko to je tisto, kar nas bo vedno potegnilo iz vsake drame. Če se jaz povezujem s božanskim, ta nikoli ne bo izdala energija, vedno bo prisotna, zaradi tega, ker sem jo oživela. In pa druga stvar, ljubezen do sebe, skrb za sebe, na vse možne načine. Torej, take stvari bom noter dejala, radost bom dala noter, igrivost bom dala noter, ples bom dala noter, skakanje po lužah bom dala noter, take stvari bom dala noter, ko mi bo hudo, se bom spomnila, da v mojem vsebniku so zdaj te stvari in se bo takoj v trenutku lahko energija spremenila. In vsakič, ko smo v takih zadregi, se spomnimo tega našega novega kelika, v katerem nosimo same čudovite stvari. Torej, vprašanje, ali smo lahko večji od tistega, kar nas definira zdaj v tem trenutku? Seveda smo. Tukaj ni meja, naša domišljija je meja. Tam pa itak ni meja, tako da ne skončno ideje. Torej, ok, to smo že rekli, ja, poznati morate svojo resnico tudi v trenutku, ko se spoprijema z nasprotovanjem. To je najtežje, ker vsi imamo pač neko potrebo potem, da se ljudje strinjajo z nami, da potem smo, kao, zdaj smo pa vredni, zdaj smo dobili to priznanje in zdaj se počnemo to vredni. Ampak dejansko, tudi skozi to moramo iti. In vse to je pol na koncu, to je avtorica omenja, če smo mi zdaj na poti božanske pojedenice. In nekdo nas nekam pokliče, pa se nam tiste nutak ne dal, pa nekaj drugega naredimo in potem da ustrežemo, rečemo, da čeprav telo kriči ne v tistem trenutku, ampak rečemo da. In potem ono, aha, ok, jaz sem zdaj kao pri božanske pojedenice, zdaj ne moram en navado vabilo kino, ali ne vem kam, ne moram spregovoriti o njem svoje resnice. No, potem je pa ta fora, nič hudra, to je tudi ta del vas,
ta celota. Tako da ne se krivi, ne bi svi tu ni sodnice noter, ne, da bo tr, ne, ampak pač greš preigrave za delo. Ne. Lahko vzameš telefon v tistem momentu, pa pokličeš, pa je rečeš, pa je priznaš, pa si osvobojen, pa v bistvu ni nobene drame. Večkrat, v bistvu takrat, ko se tak način obožamo, ugotovimo, da naletimo na večje razumevanje in obvezni, kot kar če probamo nekaj odglumiti do konca, ne, ker prej ali srednjo smo te vloge na svoji štampali. In to mi kažemo na vse ravne svojega življenja. Kažemo odnos s partnerjem, kažemo odnos do otrok, v službi, ker če nismo v stiku s svojo močjo, ne moramo neskončno črpati iz nekih takih, ne, pač kratkoročnih virov. Torej, ja, tudi to, ne, posloviti morate potrebno, da tem, da bi bilo tem všeč, čeprav je rušno, ne, ko se všeč drugim. To se tudi moramo priznati. Podpolažiti morate sebe, ko ste razburjeni, izpostaviti se morate in slediti svojemu najvišjemu poslanstvu. Izpostaviti se pomeni res je bigdilno, za mene je zelo velik bil. Postaviti morate svoja najboljša prijateljica in zaveznica, izčistiti zakopane čustva, ostati morate na vzoči sami s seboj pod stresom. To je tudi odlična priložnost, da vadimo v bistvu, koliko smo lahko usidrani, koliko smo lahko v svoji moči, takrat, ko se nam dogajajo, ali se okrog nas dogajajo, celi haloji, mi smo pa vsi bezbožanski. In ko to v bistvu obujamo ta stik v sebi, se v bistvu vse samo odpada. Torej, se ne pustimo zadelati v to dramo, ampak si ponavljamo in si širimo svetlobo in se tle noter si damo. Terjati morate ljubeče sprejemanje svojega fizičnega telesa. To je tudi zelo pomembno. Avtor se navaja tudi v knjigi, to mi je zelo všeč, se to se potem tudi se naprej še ponovi. Koliko v bistvu žensk, jaz poznam par žensk, v bistvu se sploh niso nikoli pogledali ogledalo nage. Ker se ne poznajo, kolikrat mi dejansko posvetimo pozornost svojim nogam, ki nas nosijo, s katerim hodimo, tečemo, plešemo, da si vzamemo čas, da se spasiramo prsteke stopala, ali pa roke naše, ki kuhajo kosilo za nas, za naše otroke, pišejo, ustvarjajo, a ste kdaj pobožali svojo roko? Jaz se to veliko pogovarjam s svojim delom telesa in se jim zahvaljujem, ker mi omogočajo to, ker pač počnemo še vedno, ne? Ampak nasplošno tudi v bistvu sprejemanje svojega telesa na način, da nam postane domače, da se ne skrivamo, da se lahko pogledamo in ok, ulogo, ne? Ampak vsakič, ko se boš, če se skrivamo, se ne bomo nikoli spoznali. Če se pa večkrat pogledamo ogledalo, se bomo bolj domači sami sabo. Čeprav se to, kaj sem slišal, ampak resnično, mi nismo domači sami sabo. Ker vedno sebe analiziramo in doživljamo skozi odnos z drugimi. Nikoli pa, kaj pa jaz, ko sem sam, kaj pa takrat, takrat me pa ni, ali kaj. Tako da probite, kdaj je to foro, ne, se pogovarjati s svojo roko, svojo nogo, s svojimi prsmi, ne vem, z očmi, s čemkoli, ne, da lepo gledajo, ne. Tako, jaz se pravim tudi tako, ne, da pač vidim še lepše, da pa še lepše doživim stvari, na tak način se zvukal, super, da pa kdaj je še malo boljše. Tako pač, neka afirmacija telesna, ne, kaj. Torej, biti morate pozorni na to, kakšne snovi vnašate v svoje telo. Seveda, zdaj ne bom delala za maščobe, ko govorim, pa reklamo. Ampak vsekakor je pomembno, da vemo v bistvu, da tisto, kar vnašamo v svoje telo, da v bistvu nam prenaša podporo, da nas hrana, kar jo zložimo, da ni nek džan, da so neki proizvodi, polni kemije, ampak da je to naravno, da smo v stiku z naravno, tudi skozi to. V končni fazi to, kar vnašamo v naše telo, nas dela človeka, da če bomo zdaj samo to kemijo zadjeli, potem bomo roboti in sploh pač ne rabimo več, ne rabimo več, oziroma rabimo, ampak tako človek pola ni trenutko misli, da ne rabimo več več, da je dovolj sam sebe. Torej, vidi tretje lekcije je seveda to, da ustvarimo vse nekaj počutje in ljubezen do sebe, da smo celovite, lepe in močne, da si prenehamo dopovedovati, da smo strte in nepopravljive. Torej, kakšne zgodbe pripovedujemo. Slišite se, ko rečete kaj slabega zase in v sekundi se ustavite. Pa nič hudba, če ste začeli že nekaj razlagati. Reče, prosti, jaz sem se začela čist znova. Pa še enkrat od začetka stavka, samo na čist drugačen način. Ud se moramo, vse nekaj čist
pomoč. To so, a ves, če pomislite, da so to neki programe, ki so nas programirali celo naše življenje, naj pa ne bomo zdaj govorili o letih, koliko to let je, ampak koliko je trajalo in koliko je stvari že odpadlo in koliko je novih prišlo. Tudi to novo, zavestno izbiro, rad potrebujemo čas, da se zgodi premik. Torej, ista rešitev pač ni, tudi tukaj. Torej, drobni križljaji, da bomo v bistvu občutili dejansko ta naš nov vsebnik. To so te mali stavki obrebi, ki jih izvajamo zase in jih razvijamo tako, kot nam pašejo. Ne vem, meni recimo lahko obred, ko se tuširam, ko se pogovarjam, ker je voda zelo močen prevodnik informacij. In mi resnično lahko sprejemamo informacije od vode oziroma se informiramo. Veste, koliko je vode v nas? Večji del v nas je vode. In če sem jaz potušen in sem itak v osnovi voda in se pogovarjam z vodo, pa ni šans, da se ne nafilam s temi pozitivnimi stvarmi. Torej, se čistim in si predstavljam, da odpada vse, kar mi ne služi, kar ni v moje najviše dobro, kar ni v najviše dobro življenja, ki hoče živeti skozi mene. In se potem na ta način prečiščujem. Se res počutam tako. Vse se tudi tako kar malo, kar dovoljte si to, vse se malo kar počutam tako. Ja, to je to. To je ta nova energija, ki prihaja v življenje, ki nas spomne. Četrta lekcija, vzemite se in se osvobodite preteklosti. Ok, o tem smo že govorili, kaj je glavna korenina. Ali se sidramo v nekaj, kar je zunaj nas, na nekaj, kar je spremljivega, ali se sidramo v tisto, kar ima vezo z večnostjo, ker to smo mi. Mi smo samo pač eden od izrazov. In se moramo sidrati, tako se moramo, fajn je, da se sidramo z božanskim. To nas reši marsikakšne drame. Torej, ne sidramo se v spremljive strani, ampak v tisto, kar je trajno, kar je ljubezen in pa povezano z božanskim. Ok. Što smo že vse? Aha, tukaj bi še predebatirala ta video v zvezi z našimi predniki, ker to se mi zdi pa res super stvar. Na enem mestu v bistvu so naše prednice nam izvolile, oziroma so se priborile to, kar mi danes tako se lahko pogovarjamo o takih stvarih, pa nas pri tem ne pridejo za škat. Ampak kaj drugega, so dostegle naše prednice. One so se zborile za ta položaj. In to je super. In zato vedno treba dati čas in zahvalo jim vse. In počastiti svoje prednike. Po drugi strani je pa v bistvu tudi lahko eno zelo tako veliko breme naših prednikov, ki smo ga mi pač prejeli ob rojstvom prehodu v to družino. In smo ga pač dobili in zdaj nosimo to breme in delujemo v bistvu skozi to, kar so nam predali. Tukaj nič ne bomo naroge naredili, če se bomo odločili, da tega ne bomo več ostili. Predniki naši stojijo za nami in v bistvu nas podpirajo v tem. Zato, ker to, kar bomo mi potem v tej naši novi zgodnji, ko to odstranimo, bomo predali našim otrokom. Neke nove, lepše zgodbe. In vsaka prihodna generacija bo v bistvu gradila na tistem, kar smo mi zdaj dosegli, one bojo pa delali potem še lepše zgodbe. In tako je tudi naša naloga, da z vsem sočastjo počastimo svoje prednike, se jim zahvalimo, ampak potem ustvarjamo svojo zgodbo. A veste, to je tudi recimo, sem se spomnila recimo primera, tako kot pravijo in za kakšne bolezni, da je ja, pa to je umel, pa ta. In jaz sem tudi imela to foro nekaj časa, ko so pri določeni starosti določeni umirali. In sem tako, moram priznati, da nisem tamo preveč pažnje polagala in se ukvarjala preveč, ampak vsak je to časa me prestrelilo. In sem prav računala, aha, ok, zdaj ena kandidata se preskočila, aha, sem jaz zdaj navrstila. Zdaj sem že nekaj lahko tem govorim, sem preživela to kritično starost. Ampak resnično, dokaj mi ne verjamemo v tej zgodbi, se nam ta, ne vem, DNK po kakšni bolezni ne bo sprožil, sploh ne bo imel veze s tem. In tudi tukaj jaz ne bom 100% verjela te zgodbe, da umrla pred odločnim starostom zaradi tega, kaj je ne vem koliko v prejšnjih rodovih, se pač ne bo to zgodilo, imam to moč. Tako da, tukaj je zelo pomembno to, da ne nosimo vse breme naših prednikov. Peta lekcija je pa najbolj zanimiva. Preživite svojo seksualnost in ustvarjalnost. Mogoče dve osnovni naše seksualnosti, da je seksualnost umazana in grešna. Kako je lahko seksualnost
Seksualna energija življenja je življenjska energija. Seksualna energija ustvari novo življenje. In kaj ni to smisel vsega, vsa ta evolucija, brez ta obstoja, zdaj pa je. Torej, kako lahko v bistvu imamo zamazano nekaj krdelo, če se spomni, če se ne bi bilo. Seksualna energija je življenjska energija. In bolj smo seksualni, bolj smo ustvarjalni, bolj smo živi. Druga zmota je ta, torej ena skrajnost je ta, da smo totalno, kako bi rekla, hladni, da smo toči zaprli, kakšna seksualna energija je treba delati, treba, ne vem, šihtit, kopati, ne vem, pač karkoli, ne to pa, to pa pusti, pa smo ne, ne vem. Druga skrajnost je pa ta, ne, da so ženske, ki dejansko se zavedajo moči seksualne energije in z njo oblastno manipulirajo, da dosegajo določene stvari. To je zelo, to je v bistvu, kako bi rekla, najnižja vibracija seksualne energije, ker gre dejansko samo za manipulacijo, za potešitev fizičnih potreb. To na neseksualnosti ni zdaj v tem, da čim večkrat doživljamo fizično sprostitev, ampak je v bistvu način, da dvignemo svojo ustvarjalnost na višjo raven, kajti seksualna energija je ustvarjalna energija. Bolj smo seksualni, bolj to energijo usmerimo na druga področja svojega življenja. Več testi, več testi točnosti prenašamo vse, kar počnemo. Bolj je to čist spet druga vibra. Torej, seksualna energija božanske pojemnice je pa zelo zanimiva, kajti božanska pojemnica potirala svojo seksualnost. Bo eksperimentirala in samo in partnerja se bo izbrala, s katerim bo eksperimentirala in sprobavala v stvari, katere počigajo njeno seksualnost. Ali so to oblačila, ali so to, jaz sem danes ogledala to prekost, kako sem nje počutila veliko bolj žensko, kakšen kavbojka. Glede na tematiko sem se odločila, zato ker me ta obleka me podpira v tem, kar govori. Ni pa nujno, da je povezano z oblačilom. Ena je rekla, jaz se najbolj seksi počutam, ko sem na vrtu v njih razdepanih hlačah. Tako da to je odvisno, lahko je glasba, lahko je svečka, lahko je nek vonj, kar nam prebudi neke ne, občutke. Tako da v vsakem primeru bolj nam bo jasno o seksualnosti, kaj močno in kaj močno, bolj bomo tudi osredotočeni in jasni pred vsej drugi stvari v življenju, kar nam ustrezne, ko jih hočemo zase ali pa ne. Torej, postajamo tudi bolj samozavestni. Ok, opa, kaj sem povedala. Torej, držite si spolno eksperimentirati. In seksualna energija nam dejansko povečuje ustvarjalnost, kot sem rekla. Gre za to, da jo pač znamo. A veste, se v končni fazi tudi ta seksualna energija je energija, ki jo mi spoznamo. Od deklic naprej. To je zelo močna in zelo surova energija. In skozi različne faze v življenju mi v bistvu učimo prepoznavati, kako bi rekla, potencijal te energije, ki jo potem tudi probavamo in uporabljamo na različno področje. To ne pomeni zdaj, da ne vem, da smo sami seksualni, zato ker je to super, ne vem kaj, ampak dejansko je postopno spoznavanje s to energijo, da jo lahko obvladamo in usmerjamo tam, kamor jo hočemo. Šesta lekcija. Zavzemite svojo moč in počutite svojo voljo. To smo tudi se pogovarjali. Torej, če se sidramo na nekaj, kar je zunaj, kar želimo podrediti, manipulirati, gre za nadzor. To so nadzornice, to so zdaj tipi žensk, ki sidrajo svoje strategije v različne stvari, ki so zunaj nas. Če skačemo od ene do druge, to je distrakcija, to vam je težava. Če se skrivamo in zagrnemo majhne, se dajemo v osamitev. Če skrbimo za to, da smo drugi všeč, smo ustrežljivi. No, in zdaj, to so torej vsa ta neka naša notranja bitja, ki upravljajo naše življenje. In zdaj kako, torej, verjamem, da vsaki od nas so vse te ženske, so vsa ta bitja prisotne, mogoče nekatere imajo večjo vlogo, nekatere manj, ampak tle v bistvu nekaj navodil, kako v bistvu, ker forijo tem, če počemo delati spremembe, da naredimo biti kontra od tistega, kar bi ponovno naredili. Ne? Torej, na svet recimo za nadzornico. Prvošite si mnenjski post, tam je odlično. Torej, z nekomu ne delite pogleda na svojo stvar in pač ne pa vajte to, zmotila sem se.
To je prav hecno, ampak vam mogoče, ko boste pač doživeli, da očute, koliko je to smešno. Tole je zvladam pridno, da se pač osredotočam, da se ustavljam, da delam neke premore, da kao odniham, čeprav se mi zdimo, ko zdaj zniham, ker to spokoj več ni šans, ampak se iz časoma pravo pride bolj ta navada in se bolj človek zmore koncentrirati in osredotočati. Izoliranke. Takrat, ko se vas povasvajo, da greste ven, pa se vam ne da, ker pač te izoliranke in namarate ljudi, pejte, zadajte si na cilj, da vsak dan spoznate enega novega človeka. Kaj vas to stane? Delate spremembe za sebe, vzdržljivke, to je tudi fora. A zmorite reči ne, ker celo telo poči, ja, kaj se navajam, ti pa rečeš ne. In ne možeš verjeti, da to izgovarjaš, da si misliš, kaj se pa ti greš, ampak je odličen občutek. Res je odličen. Ko potem rečeš ta ne in ga začutiš in nimaš pa kar nekaj več občutkov krivde, kar bo navadi to ne, tudi če ga izrečemo, ne, ga izrečemo ono na jedno in potem še, ne vem, občutki krivde. Ne. Joj, pa se bi lahko, pa kaj bi ostalo, pa ne vem kaj. Ne. Torej, brez stresa, brez občutka krivde, v končni fazi lahko rečemo ne in se postavimo zase. Sedma lekcija. Odprite srce. A veste, da se naš um komi čaka, da srce prevzame vlogo, glavno v našem življenju, kaj ne zmatra. On se v bistvu misli, mi smo mu dali to vlogo in ga postavili na ta glavno mesto, da upravlja z našim življenjem in on tam se zmišlja, vse živo, ampak on nima tog še vidne, v bistvu, kakor ima srce, kaj direktno uglašeno s božanskim. Torej, naš um je zelo omejen z našim znanjem, ki smo ga pridobili iz tega našega malega življenčka, ki smo ga doživeli do zdaj. Torej, kaj je to primerjavi z neskončnostjo? Ne? Se pravi, če dovolimo v srcu, da nas vodi, ne? Pa se umremo v srcu na mesto obratno, je v bistvu to pomenilo pred srce, ne? Prepustiti srčko vodstvo. In seveda, ne, ko smo povezani s svojim srcem, ko stvari delamo s srčnostjo, potem v bistvu se tudi povezujemo s svojo intuicijo in pridobivamo še dodatno na svoje modrosti, zaradi tega, ker intuicija je pa potem še kar konkreten pogovor z vsem, kar je onkaj našega razumevanja. In to je pa zdaj že kar fino. Seveda, odpiranje se začne s tem, da se naučimo spoštovati in ljubiti najprej sebe, ker dejansko vse ne moramo tega z nobenim drugim početi, če tega ne čutimo sam do sebe. In ne si misli, da naše srce ne bo zmoglo ali premoglo vse v naše srce. Naše srce je zelo močno. Naš um je šibak in pa misli, jo, jaz moram zdaj čuvat srčka. Ne rabimo čuvat srčka. Bih obratno. Torej, prespokojna ljubezen ne pomeni, da smo vedno srečni, popolna, ampak tudi to, da priznamo svoje napake. O tem smo tudi že prej govorili, torej sprejemanje tudi tistih delov sebe, ki nam niso všeč, tam, ko smo šibke. To je tudi v nas, in ok, pač, sorry, imam zdaj tako obdobje, kaj še zdaj? Meni je ok, jaz ga sprejemam. Če te pošiljam tudi večjo prijaznost, negativna dejanja, to osvobodi našega duha, res je. Tako da to je pač ta mnenjski post, kada čutimo potrebo, da nekaj povemo na take stvari. Spregovorite svojo resnico, je osma lekcija. Glejte, jaz zelo zelo hitro grem čez vse te lekcije. V knjigi imate, dejansko so pri vsaki taki lekciji vaje, ki vam pomagajo te stvari početi. Ne? Tako da nisem pač ta del teorije, ki pravi, koliko je lahko božanska pojemnica, pa kaj moš narediti, ampak je kar konkretno delo. Ne? In seveda, lahko te stvari počnete s pomočjo teh vaj, teh avtorca predlaga, lahko pa seveda eksperimentirate in izumljate svoje načine, kar je odlično, kar pomeni, da v bistvu že imate svojo intuicijo, ker boste zikrat posegli za tistem, kar vam je zanimivo, pa kar vas vreče v tistem trenutku. Torej, sporočilo je kontaminirano, kada se vaša energija ne ujema z vašim besedem. To je to, ne? Ko rečemo ja, pa mislimo ne. Po mojih posmešnost gledamo takrat. Odkrijte svoj pristni glas. Ta pristni glas je dejansko naš pravi glas, ki je naš, ki je resnica. Torej, če govorimo o resnico, je to naš glas. Če poskušamo nekaj skozi neke maske pretirati za to, da bi zgledala lepše, ni dobro, to ni naš glas. No, in o tem smo tudi že govorili. Kadar zatrimo odgojevnice, bomo pač to isto situacijo še enkrat preigrali in magari se zvizualizirali. Lahko veste tudi kakšne stvari za nazaj. Z
ljudmi, ki jih mogoče niti ni več sposobnih v našem življenju, pa ne mislim, da so šli, ali pač so nekje drugje v svetu, pa smo imeli kaj kakšen zaplet in lahko zvizualiziramo to isto situacijo in totalno pa drugače bo izid. In bomo mi, in sem 100% da bo nam lažje, da sploh gre za kakšne zamere, ko bomo začutili to preigravanje, v kateri se bomo lepo spravili s to osebo, bomo mi začutili olajšanje in 100% tudi ona oseba, ki je na koncu planeta. Ker je ta energijska povezava in ta povezava, te povezave, ki so nevidne, so veliko bolj močne, kot mi mislimo. A veste, zraka tudi ne vidimo, pa je, vemo, da je. Torej, jasno smo razumevanje, skrajno slabimi vajbami, tudi če nam je nelagodno, govorimo o resnico in to nelagodno bo prej vse izginilo, to vam garantiram. Ok, deveta lekcija. Evo pa smo pri intuiciji, utrešajte svojo modrost. Intuicija, občutek vedenja, ki izhaja iz srca, ali tiho znanje, kako pa to neki tudi imenujejo, je dejansko zmožnost, da se povežemo s tem življenjskim tokom, ki komunicira skozi nas. No in seveda, ko izgubimo stik svojo intuicijo, pa se spet začnemo sidrati na neke materialne stvari, ki so zunaj nas, ki so spremenljive in jih lahko izgubimo v sekundi. Zato govorimo o lažnem občutku varnosti, zaradi tega, ker sidranje na te stvari nam ne prenaša varnosti, to je lažen občutek varnosti. Da je prav občutek varnosti in sidranje z božanskim. Zdaj pa pojavlja se ena druga stvar. Ne? Kako vedeti, kdaj govori z nami intuicija, kdaj pa um? Ne? To je tudi triki. Kot prva stvar je, in kako komuniciramo z našo intuicijo, nam prihajajo neke slike, predvsem jih pa občutno. Torej, to ni neka misel, ki se nam utrne, pa zdaj imamo klik, čak, intuicija je spregovorila, zdaj je vidim to narediti. Ne. Bolj gre za nek občutek. Neki čutiš, da je okej, okay, ali da ni okej. Okay. Jaz bolj na ta način, no, tako prepoznavam. Ne. Ampak kljub vsemu, ne, v bistvu, je treba malo sprobavati to zadevo, kako ta intuicija deluje. Zaradi tega, ker časih lahko zamenjamo. Tudi avtor se navaja en primer, ker je mislila, da jo vodi intuicija in že take zgodbe se napletla in nekaj. In pol je totalno drugo ramo zaživela, ko je totalno zabila, ampak je ona bila že od tiste, da je rekla, ok, pač ni bila intuicija, ne? Sem pa sprobala, ne, varianto, torej opazujte izid. Dost ženske, nekaj ženske imamo resnično ogromno in potencijalno in resnično zelo močno intuicijo, sem smo to pozabrali. Mi smo resnično pozabili to, kaj imam svojih darov in vsega, da si res čas, da se začnemo zbujati. No? Ampak tvoj o tem, da nekatere ženske ne, imajo pa toliko razvito intuicijo, da lahko te svoje občutke prenesejo tudi na nekoga drugega. Pa ni važno zdaj, a si povezan s to osebo, a ne, a jo poznaš, ali ne poznaš, lahko ti gre, ker smo pač povezani, energetsko smo prepleteni in jaz lahko grem mimo nekoga in na neki spreleti in pol začutim potrebo, da to povem te osebi. Tukaj moramo biti zelo previdni, kada nas spreleti kakšen ta občutek za drugega, zaradi tega, ker je mogoče tistemu drugemu ta lekcija namenjena in jo mora da skozi zaradi tega, da potem pride na eno drugo točko. Ne? Tako da, jaz bi tako rekla, no, če oseba gre po neki poti in jaz začutim, da je to wow, potem ti bom rekla. Bom dala push in support in te bom še bolj porinila in te bom rekla, ja, to je to, meni se zdi, da je to res super, sam pej. Če pa začutam, da nekaj ni v redu, pa da ta oseba je popolno drugi energiji in misli, da je to dobro za njo, pa ni moje, da jaz govorim ne tega delati. Ker to ni moja zgodba, to je njena zgodba. Lahko pa opazujem izid, kaj se bo zgodilo in zakaj bo to namenjeno. Tako da v tem si mislo vedeti, kdaj je ukrepati, kdaj je prenesti na drugi, kdaj pa ne. Deseta lekcija, ok, če tole. Torej, velika razlika je med temi vlogami in miti. Vloge so v bistvu že vnaprej napisani scenariji, ki so pač določeni po nekaterih pravilih družbe, sistema, v katerem živimo.
In mi, ko pridemo na ta svet, v bistvu dobimo neko vlogo. Ne? In to vlogo pač lahko gremo celo življenje. Lahko po enem momentu rečemo, ok, zdaj pa ne bom več v tej vlogi, ampak zdaj bom ustvarjala svojo vlastno mitologijo. Ker lastnost mitov je ta, da to so v bistvu namišljene zgodbe, ki nam na nek način poskušajo razložiti resničnost ali pa to, kar je v življenju samo. In ogromno enih junakov iz teh mitov, ne, mi pa lahko ustvarimo svoje vlastne mite, ki nam bojo pomagali, da v bistvu izstopimo iz teh vlog. Ne. To se pravi, mi lahko naredimo ne vem, kakšno junakinjo iz sebe. Ne. In se na njo fokusiramo, ko nam gre za nohte. In imamo potem vlogo malih mitov in velikih mitov. Mali mit nam pomaga vsak dan v življenju. Ne. Torej, ustvarimo nek mali mit o sebi, neki taska, ne vem, kako bi on ravnal, pa ne glede na to, kaj se dogaja, zunaj vedno ostane miran in osredotočen. Ne? In ko pridemo v situacijo, da smo izvani, lahko rečemo, ok, kaj bi pa naš mali mit naredil zdaj v tem trenutku. Ne? In se na to skidemo. Ne na tista naša prepričanja, ki nas silijo, da odreagiramo tako, kako vedno, ampak se ustavimo za trenutek, dajmo si ta čas, in se spomnimo, un naš mali mit, ki smo si ga ustvarili, bi ostal usidran, bi ostal fokusiran, ne, ne bi to pa to naredil. Ne. In potem se istovetimo s tem mitom in ta postaja če dalje bolj naša resničnost. Velik mit je pa tukaj zato, da nam pove, zakaj smo tukaj. Ne. Ta je pa tisti, kaj je pa v bistvu naše življenjsko poslanstvo. To je pa spet ta povezava z božanskim, zakaj smo pa prišli na ta svet in kakšna je naša vloga. In tisto nekaj, kar nam pomaga v bistvu, da, da gremo ven iz teh nekih malih vsakodnevnih dragih izzivov. Tako, no, jaz sem zdaj, pa sem bila, no, se nisem dobro dolga, upam. Ja, še veliko bi lahko se pogovarjali, ne vem, super, da bi bilo všeč, ali krajša predstavitev knjige. Če imate kakšno vprašanje mogoče, ampak kaj? Ne? Sem tako dobro povedala, da je ste čisto sve. Se zdaj po mojo procesirate, ne? Ok. Hvala vam lepa in...